Inštitut za trajnostni razvoj ter Plan B za Slovenijo sporočata. Skupina 40 poslancev vladajoče koalicije brez poslancev SLS vlaga predlog zakona o spremembi zakona o kmetijskih zemljiščih, ki bi ukinil plačilo nadomestila za spremembo namembnosti kmetijskih zemljišč. Okoljske nevladne organizacije ob tem opozarjajo na naslednja dejstva. Da so rodovitna tla neobnovljiv naravni vir, ki je osnova za pridelavo hrane in za prehransko varnost države. Da so ob naraščanju svetovnega prebivalstva ter rastočih cenah kmetijskih pridelkov, kmetijska zemljišča postala ena najbolj zaželenih strateških dobrin v svetovnem merilu. Da je Slovenija na samem repu Evrope po obsegu kmetijskih zemljišč na prebivalca, zlasti najkakovostnejših. Slovenija ima na prebivalca le 880 kvadratnih metrov njiv in vrtov, povprečje Evropske unije pa je 2236 kvadratnih metrov na prebivalca. Da so podatki o dinamiki nepovratnega izgubljanja najkakovostnejših kmetijskih zemljišč v preteklih 20 letih v državi naravnost crhljivi. V letu 2010 smo pozidali že 7 hektarov kmetijskih zemljišč na dan. Tako smo vsak dan izgubili eno poprečno veliko slovensko kmetijo. Da se je SDS v svojem programu leta 2011 izredno zavezala k izboljšanju zaskrbljujoče nizke prehranske samooskrbe v državi. Enako pa so storile skoraj vse koalicijske in opozicijske stranke. Dejstvo je, da je sedanje nadomestilo za spremembo namembnosti kmetijskih zemljišč uvedeno leta 2011, tako rekoč edini ukrep za varovanje najboljših kmetijskih zemljišč pred pozidavo, torej pred nepovratnim uničenjem. Pri načinu obračunavanja nadomestila so morala na mestu izboljšave, vendar pa je najkakovostnejše kmetijska zemljišča, brez katerih samo skrbe s hrano ni, potrebno zavarovati še temeljiteje. Obenem pa je nujno razmisliti o ukrepih za povečanje njihovega obsega. Dejstvo je tudi, da je nebrzdana in neracionalna gradnja tudi na kakovostnih kmetijskih zemljiščih v Sloveniji privedla do tega, da imamo danes ogromno praznih poslovnih prostorov in stanovanj, kar popolnoma izniči argumente predlagateljev, da je potrebno gradnjo olajšati oziroma poceniti. Predlagatelji zakona o spremembah zakona o kmetijskih zemljiščih se verjetno ne zavedajo, da se igrajo s prehransko varnostjo sedanjih in prihodnjih generacij prebivalcev Slovenije, do česar nimajo nobene pravice. V času, ko je trajnostno gospodarjenje z neobnovljivimi naravnimi viri postalo vprašanje preživetja narodov, je predlog omenjenega zakona izjemno neodgovorna poteza. Tudi dejstvo, da so podpisniki predlagali sprejem zakona po skrajšanem postopku, kaže, da se teže svojega predloga ne zavedajo. Pod predlog podpisani poslanci SDS pa kažejo, da jim je za predvolilne obljube, program ter s tem za svoje volivce kaj malo mar. Podpisniki sporočila poslance pozivajo, da predlog nemudoma umaknejo oziroma da ga zavrnejo, je sporočilo za javnost zapisala Ana Marija Slabe, strokovna vodja Inštituta za trajnostni razvoj.